Hokejski turnir na Bledu je prava zabava na ledu, kjer se mladi hokejisti preizkušajo v drsanju, streljanju in prijateljskem tekmovanju. Turnir že od leta 2016 organizira Hokejski klub mladih kategorij Bled. Partner samega turnirja je ameriško podjetje. Njihov glaven turnir se sicer odvija v Chicagu, ta pa je njihova evropska izpostava. Drugi partner pa je slovenska turistična organizacija. Turnir je 9 let krožil po Evropi, ko pa so organizatorji leta 2016 prišli na Bled, jim je bilo vse tako všeč, da še danes vsako leto turnir organizirajo na Bledu. Lahko na kratko opišete, za kakšen turnir sploh gre? Gre za turnir otrok, starih med 10 in 14 let, se pravi so razdeljeni v 4 starostne skupine. Sicer pa potekajo že leta 2016, neprekinjeno, z izjemo pač COVID leta 2020. Tako da v bistvu raste ta turnir že od takrat naprej. Štartali smo z 16 ekipami, od tega je bilo 8 slovenskih. Danes smo pa na turnirju že 52 ekip, od tega 6 slovenskih samo, in hkrati iz 14 različnih držav v letošnjem letu, kar je pač rekordno, tako po številu zastopanosti držav, kot številu igralcev in številu ostalih spremljevalcev, ki pridejo na Bled. Kaj pa vam pomeni biti del take velike organizacije? V prvi vrsti je to, da lahko svojim igralcem, se pravi slovenskim igralcem, ponudimo zelo močne hokejske tekme, se pravi doma, ker če se hočeš udeležiti v tujini tazga turnirja, je to za v bistvu žep kar draga zadeva. To govorimo o 1500 evrov minimalnih stroškov naprej, na igralca govorimo. Tukaj pa v bistvu seveda so doma, vse skupaj veliko cenejš in zelo dobra izkušnja, kar se tiče igre. V drugi vrsti je pa zelo velik multiplikativni učinek na samo destinacijo takle turnir. Moramo vedeti, da so hokejisti oziroma hokej predvsem kot šport ni pocen, tako da v bistvu tudi gostje, ki so tukaj, so v bistvu gostje, ki so potrošno zelo močni in je za destinacijo to samo dobrodošlo. Čeprav vsi pravijo, polet ga delate, toliko je polno, jaz pravim, ja, okej, je polno, samo na drugi strani pa v bistvu tudi spreminjamo samo strukturo gostov na Bledu, ker je dobrodošlo. Jaz sem na stališču v bistvu, da tip turizma, kjer imaš v bistvu starši in otroke oziroma družine, je najboljši učinek na samo destinacijo v takem smislu. To niso samo tekme za medalje, ampak priložnost za nepozabne trenutke, nova prijateljstva in obilo smeha. Kaj pa hokej pomeni mladim športnikom? Just having fun. Yeah, playing the game. Shooting the puck as hard as humanly possible. Respect. Scoring. Yeah, you too. Scoring. Scoring goals. Yeah. Having fun. Pač to je ena resna disciplina, ko rabiš biti, sploh če si golman, rabiš biti pri igri, ne smeš se ozirati na ostale stvari, pa pač, če dobiš gol, ustaneš in se pač pobereš. Meni pomeni, da se lahko družimo, da igramo, da drsamo, da zelo aktivno igramo. Ja, meni tudi, da se zbijamo, pa gole dajemo, pa zmagujemo. Ja, tudi streli, bodičeki blokirani, strelov, drsani, pa druženje s prijatelji. Meni recimo, ko zmagujemo ali pa tudi, če izgubimo, se veliko naučimo iz poraza. Mene tudi, da zmagamo, pa da si podajamo, pa da spodbujamo ekipo. Mene pa tako, pač rad imam, da zmagamo, sam mi je vsem, če izgubimo, pa streli, pa bodičeki, pa tako. Kdo pa je njihov najljubši hokejski igralec? Connor McDavid. Kopitar. Šestarkin. Wayne Gretzky. Conor Bedard. Moj pa Sidney Crosby. Anže Kopitar. Anže Kopitar. Conor McDavid, ja. Conor Bedard. Kaj pa po vašem mnenju, se pravi na splošno, otrok najbolj odnese iz tega tedna? Ja, če govorimo o slovenskih, sigurno hokej in pač družba, kakor je tukaj dobijo, enako je pa pač tudi s tujci. S tem, da je razlika ta, da se druge ekipe tuje zelo rade udeležujejo blejskega turnirja zaradi same destinacije tudi, da imaš na eni strani v bistvu zelo močen hokejski turnir,
v zelo pisani zasedbi, že to je po svoje unikat v Evropi, na drugi strani pa, da se to še dogaja na Bledu, je pa ena češnja na torti, ne. Tako da zaradi tega veliko družin prihaja sem in združijo v bistvu šport z prostim časom oziroma dopustom. Kaj turnir pomeni fantom, sta nam zaupala dva od trenerjev ameriških ekip. I hope it makes them lifetime memories, right? Because our boys come from all over the United States, so we play in different states in the U.S., and for them to come together and play against international teams, we hope that it makes them have lifetime memories and lifetime friendships for them. So. Yeah, definitely. This is it's all about connection, and when you bring people together from different countries, from different states, you connect, and that's what people are meant to do. So. Zaupala pa sta nam tudi, kako jima je biti na Bledu. This is our first time to Bled, first time coming over with a team. CCM's done it before, but this is Kyle and I's first time here. And so far we like it. The competition has been good, and it's a different type of hockey for us that we play in the US, so it's good for our boys to see a different style of hockey. So, how do we like it, you said? Beautiful city, obviously. I've been trying to do a lot of sightseeing. Came here for the hockey, but would stay for the sights. V čem pa se turnir razlikuje od vseh ostalih po Evropi in kakšna je sama organizacija turnirja? Sam naš turnir CCM World Invite iFeel Slovenija na Bledu oziroma tudi izvaja se tudi na Jesenicah in v Ljubljani, ima v bistvu neke svoje prednosti ali pa je drugačen od ostalih turnirjev po Evropi, zaradi tega, ker mi ekipam, tiste, ki pač to želijo, organiziramo tudi razne turistične izlete. Z ameriškim ekipam smo bili letos naprimer na Otoku, na obisku Ljubljane, na Gradu, potem smo v prejšnjih letih tudi Vintgar imeli, Planico in seveda pač kraj kot Bled sam. Tako da v bistvu zelo stremimo k temu, da je turnir narejen tailor-made za vsako potrebo določenih ekip. In v tem se v bistvu razlikujemo. Zato v bistvu tudi ekipe, ki so tukaj, so ene in iste ekipe oziroma selekcije že od leta 2016. Navadile so se nas in vsak let pripeljejo druge igralce, en in isti organizator. Tako da v bistvu želimo ponuditi več kot sam hokej, več kot sam to, da nekdo pride pri anonimno plače in potem si na svoje. Mi jim zorganiziramo tudi vse obroke, se pravi, sodelujemo tukaj z osnovno šolo Bled, kjer vsi igralci iz ekip jejo pač obroke v osnovni šoli. Organiziramo tudi avtobusne prevoze, ker pač veliko oseb je tukaj z letali in na tekme, če se dogajajo na Jesenicah ali pa v Ljubljani, imamo pač organizirane avtobusne prevoze. S tem tudi sledimo v bistvu čim manjšemu vplivu oziroma učinku na destinacijo v smislu trajnostnega razvoja turizma. Se pravi, da probamo vse tiste, ki igrajo v dislociranih enotah na Jesenicah ali pa v Ljubljani, probamo zvozati z avtobusi, ne pa da vsak s svojim avtom hodi. Tako da je pa kar logistično zelo velik zalogaj, predvsem zaradi prometa, avtobusi, mora biti prava številka, da ne zamujajo in tako naprej. Tako da ja, je popolnoma drugačen, kakor pa drugje, ki si pač prepuščen sam v sebi. Tukaj gre vse iz naše organizacije navzdol, da je čim bolj prijetno bivanje in čim bolj prostega časa za družine in otroke. Udeleženci bodo sigurno odnesli s seboj dragocene spomine in izkušnje, ki bodo še dolgo odmevale.